GMT DOO je uveljavljeno podjetje in slovenski prvak na področju trgovine z rezervnimi deli in opreme za motorna vozila. Kar 90% njihovih dobaviteljev prihaja iz tujine, a v svojih 17 poslovalnicah po Sloveniji vseeno dosegajo dobavo v 24 urah od naročila. Od leta 2009 so tudi zastopniki maziv znamk Castrol, Aral in British Petrol na področju nekdanje Jugoslavije. Kasneje so se razširili še v Bolgarijo, načrtovano pa je tudi nadaljno širjenje po vzhodni Evropi, v letošnjem letu pa so se v podjetju lotili tudi drugih velikih investicij. Industrijski coni v Murski Soboti smo letos kupili tudi zemljišče, cirka 2,5 hektarja veliko, v kateri mislimo v naslednjih letih zgraditi logistični poslovni center. Druga največja investicija leta so elektrarne na naših skladiščih, kjer so že v pogonu. Tretja največja stvar je bila potem nabava poslovni prostor v Ljubljani. Četrta pa je Ljutomer, kjer bomo odprli svojo 16. poslovalnico po Sloveniji. Vse štiri investicije so čez 6 milijonov evrov, katere skušamo iz vlastnih sredstev vse financirati. To nam uspeva tak, da vsak zasluženi evro vlagamo nazaj v podjetje. V logističnem poslovnem centru mislimo zgraditi še en izobraževalno raziskovalni center. Dober podjetnik v današnjih časih mora vsekakor biti vztrajen. Bi rekel, dokaj svetovljan, razgledan, med nek pogled, širši pogled na evropsko tržišče. Začrtane cilj je 100% uresničiti. Kot Z in Tast funkcionirava kar v redu, konc koncev smo dve generaciji, malo starejše, bi rekel, konzervativnejše, mogoče malo mlajši, pa malo bolj, bi rekel, agresiven, ampak na koncu miks najobeh je pa ta pravi, oziroma mik se pol kaže na pravih rezultatih.